Lepo pozdravljeni. V nedeljo so opravili 1201 PCR test na okužbo z novim koronavirusom, 225 jih je bilo pozitivnih, oziroma 18,7%. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 12.290 aktivnih primerov okužbe, kar je 68 manj kot dan prej. Sedemdnevno povprečje potrjenih okužb trenutno znaša 870, kar je 9 manj kot dan prej. V zadnjih 14 dneh so potrdili v povprečju 580 okužb na 100 tisoč prebivalcev, kar je 3 manj v primerjavi s povprečjem dan prej. Delež pozitivnih PCR testov je bil v nedeljo za 3,1% točke manjši kot dan prej. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas po podatkih NIJZ cepljenih 54% ljudi. Z vsemi odmerki cepiva pa 48% prebivalcev. Evropska agencija za zdravila bo predvidoma danes poročila odločitev glede uporabe morebitnega poživitvenega odmerka cepiva proti COVID-19, ki bi ga uporabili 6 mesecev po drugem odmerku. Več evropskih držav je sicer že začelo cepiti ranljive skupine s poživitvenim odmerkom, tudi Slovenija. Cilj poživitvenega odmerka je obnovitev zaščite po določenem obdobju od prejema cepiva proti COVID-19. A po drugi strani so v agenciji že večkrat opozorili, da bi bilo treba najprej cepiti vso populacijo, ki jo lahko. Kot poudarjajo, vsa odobrena cepiva proti COVID-19 nudijo visoko raven zaščite pred najbolj akutnimi posledicami COVID-a, kot sta hospitalizacija in smrt. Zato je treba zagotoviti, da bo polno cepljenih čim več ljudi. Med drugo svetovno vojno je v Sloveniji potekal boj proti okupatorju, obenem pa tudi ideološko obračunavanje in usmrtitev vseh, ki bi komunističnim oblastem lahko predstavljali kakršnokoli nevarnost v političnem, gospodarskem ali družbenem življenju. V Sloveniji se nahaja okoli 700 evidentiranih množičnih grobišč, v katerih leži neznano število umorjenih Slovencev, kakor tudi pripadnikov drugih jugoslovanskih narodov. Resnica se je po vojni načrtno in zavestno prikrivala pred javnostjo, čeprav je lokalno prebivalstvo blizu morišč poznalo vso razsežnost zla. Teharje so eden od opomnikov, kam nas lahko pripelje grozljiv in diktatorski enopartijski komunistični režim. Več pa v prispevku. Upokojeni celjski škof monsignor Stanislav Lipovšek je na rožnovensko nedeljo v župnijski cerkvi svetega Martina na Teharjah obhajal obletno svetomašo v spomin na vse, ki so bili na Celjskem žrtve med in po vojnih izvensodnih revolucionarnih pobojev. Lipovšek se je v homiliji ozrl na polpreteklo zgodovino, ki še zdaleč ni končana. 76 let je minilo od konca druge svetovne vojne. Od teh je 45 minevalo v prisilnem molku in na črtem prikrivanju resnice o medvojnem in povojnem dogajanju, o čemer grozljivo priča 600 in več od teh še mnogih neurejenih morišč in grobišč po raznih krajih naše domovine. Gre za temno stran slovenske medvojne in povojne zgodovine. Obstaja pa še svetlejša, ki se je uresničevala kljub vsem oviram v prizadevanju, da bi stopili v luč in bi se skupaj s civiliziranimi narodi Evrope, ki so v večji meri poskrbeli za zdravljenje ran in posledic druge svetovne vojne, približali temeljni civilizacijski normi. Ta pokojnim daje pravico do imena in groba, preživelim pa pravico do spomina. Hvaležni smo novi slovenski zavezi, ki v vsem tem povojnem obdobju budi in ohranja spomin na medvojne in povojne žrtve nasilja in skrbi za njihove svojce. Med drugim je bilo postavljeno okoli 250 farnih spominskih plošč širom po Sloveniji in na njih imena več kot 15 tisoč oseb in je tako poskrbljeno, da njihova imena ne tonejo v pozabo. Lipovšek je izrazil svoje zadovoljstvo tudi zaradi zavedanja o grozotah, ki je zmeraj bolj prisotno med Slovenci. Veseli smo, da vse bolj zori prepričanje, da družba in narod, ki zanika ali ima neurejeno svojo preteklost,
tudi nima zdrave, rodovitne in ustvarjalne sedanjosti in ne svetle prihodnosti. Novo upanje pa budijo tudi simbolni pogrebi žrtev in začetek identifikacije ter prenos posmrtnih ostankov žrtev v nekatera urejena grobišča. Ko v globoki hvaležnosti obhajamo 30. obletnico ustanovitve naše samostojne države, upravičeno pričakujemo, da se bo po vzoru nekaterih drugih evropskih narodov pospešeno nadaljeval tudi proces reševanja še odprtih vprašanj naše medvojne in povojne zgodovine in tako zaželjene narodne sprave. Lipovšek je namignil, da je to še naprej ovirano, zato smo kristjani posebej poklicani, da v luči in moči vere pomagamo in po svojih močeh sodelujemo pri tem dogajanju. Za trajni in resnični mir ter bodočnost naroda je potrebna sprava, ki je mogoča, ko je človek pripravljen odpuščati. Odpuščanje pa je možno le ob priznanju resnice. Po sveti daritvi je zbrane nagovoril tudi tajnik Nove slovenske zaveze. Teharje so primeren kraj za razmišljanje o spomeniku in razumevanju družbenih vrednot, ohranjanju kolektivnega spomina in razumevanju sedanjosti. Spomenik služi kolektivnemu pamljenju, njegovo nasprotje pa je pozaba. Če so teharje pomembne za razumevanje vloge spomenika, je smetišče Bukovžlak pomembno za razumevanje vloge izbrisa. Izpostavil je skrajni cinizem in krutost komunističnih oblasti. Za zmagovito revolucionarno ideologijo, citiram patra dr. Edija Kovača, ti ljudje niso bili človeška bitja, ampak samo smet zgodovine. Zaradi tega ostankov človeških biti ni pojmovala kot ostanke vredne spomina, ampak samo kot nesnago zgodovine, ki jo je potrebno pozabiti. Družba ima spomenike zato, da prepreči pozabo, a hkrati naj bi spomeniki izostrili naš pogled v preteklost in postavili spomin tudi v polje presoje. Spomenik pa naj povabi bodoče rodove k ponavljajoči se evalvaciji obdobja, dogodkov ali oseb, ki jih priklicuje v spomin. Po svetu danes obeležujemo svetovni dan bivalnega okolja. Leta 1985 so prvi ponedeljek v oktobru za ta dan razglasili Združeni narodi, da bi poudarili temeljno pravico vsakogar do ustreznega zavetja. Slovenci po podatkih statističnega urada v povprečju živimo v 82 kvadratnih metrih velikih stanovanjih. Velika večina je lastniških. V Sloveniji je sicer že vrsto let slišati opozorila, da ni dovolj dostopnih in kakovostnih stanovanj, predvsem za mlade, ki si želijo ustvariti družino. Cene stanovanj so v Ljubljani več kot 50% nad slovenskim povprečjem. Zato se je vse več občanov prisiljenih zatekati na najemni trg, kjer pa je stanje s ponudbo podobno nevzdržno. Na Hrvaškem od danes za vse zaposlene v hrvaških zdravstvenih ustanovah in ustanovah socialne oskrbe velja pogoj PCT. Testiranje je zaenkrat brezplačno in je priporočeno najmanj dvakrat tedensko. Brez izpolnjenega pogoja PCT zaposleni v zdravstvu in socialni oskrbi ne bodo mogli priti na svoje delovna mesta. Pogoj PCT bodo morali izpolniti tudi pacienti, ki potrebujejo bolnišnično oskrbo ali diagnostično-terapijski poseg, ob katerem obstaja možnost širitve aerosola. PCT pogoj velja tudi za spremstvo in obiskovalce pacientov, za uporabnike zdravstvenih storitev, ki potrebujejo nujno medicinsko pomoč ali zdravniške preglede, ukrepov niso zaostrovali. Pogoj PCT ni obvezen niti za tiste, ki bodo potrebovali storitev na primarni zdravstveni ravni in tiste, za katere bodo sumili, da so se okužili z novim koronavirusom ali bodo potrebovali zdravljenje zaradi COVID-19. Na Hrvaškem je sicer cepljenih več kot 90% zdravnikov in približno 60% medicinskih sester in tehnikov ter ostalega osebja. Poglejmo še vreme. Danes bo predvsem na severozahodu pretežno oblačno s krajevnimi padavinami. Drugod bo deloma sončno. Jutri se bo dež od zahoda širil v notranjost.
Danes bo v osrednji in vzhodni Sloveniji po večini sončno, na zahodu bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, ki jih bo največ v Posočju. Pihal bo jugozahodnik ob morju jugo. Najvišje dnevne temperature bodo na severozahodu okoli 18, drugod pa od 20 do 26 stopinj Celzija. Jutri bo na vzhodu deloma jasno in do večera še večinoma suho. Drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem na zahodu bo občasno deževalo. Padavine se bodo občasno razširile nad osrednjo Slovenijo. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16 ob morju okoli 19, najvišje dnevne od 19 do 25 stopinj Celzija. Toliko za enkrat, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bom zopet o 15. uri. Nasvidenje.